Prav lepo pozdravljeni, naši dragi majhni in veliki pravličari, na svetovni dan mladinske književnosti. 2. aprila, ko bi svoj rojstni dan praznoval tudi eden najbolj znanih svetovnih piscev pravlic, Hans Christian Andersen. In tudi mi nismo mogli mimo tega, da ne bi pripravili ene njegove. Ene takšne, ki jo mi prav radi prebiramo že vse od otroštva in se nikoli ne naveličamo. Pa prisluhnite. Psst, čas je za cesarjeva nova oblačila. Pred mnogimi leti je živel cesar, ki je tako zelo oboževal lepa nova oblačila, da je ves denar porabil samo za razkošne obleke. Ni se menil za svoje vojake, ni mu bilo mar za gledališče, še celo gost se je peljal le zato, da bi razkazoval nova oblačila. Imel je kraljevski plašč za vsako uro v dnevu. In kot pravijo o kralju, da je v posvetovalnici, so o njem vedno dejali, cesar je v oblačilnici. V velikem mestu, kjer je prebival, je bilo življenje nad vse pisano. Vsak dan so prihajali tujci z vseh koncev in krajev. Nekega dni pa sta prišla tudi dva sleparja. Izdajala sta se za tkalca in pravila, da znata tkati najlepše blago, ki si ga lahko sploh zamislite. Ne samo, da so bile barve in vzorci izredno lepi, ampak so imela oblačila, ki sta jih šivala iz tega blaga, nenavadno lastnost. Bila so nevidna za vsakogar, ki ni sposoben za opravljanje svoje službe, ali pa je neumen kakor noč. To morajo biti zares čudovita oblačila, si je mislil cesar. Če bi jih imel na sebi, bi lahko ugotovil, kateri moži v mojem kraljestvu niso sposobni za opravljanje svoje službe. Pa tudi vedel bi, kdo je pameten in kdo neumen. Seveda, tako blago mi morata precej stkati. In je dal sleparjema veliko denarja vnaprej, da bi se lotila dela. Res. Postavila sta dvoje statev in se pretvarjala, da tketa. Na statvah pa nista imela prav ničesar. Meni nič, tebi nič, sta zahtevala najfinejšo svilo in najsijajnejšo zlato. Oboje sta vtaknila v svojo malho in tkala s praznimi statvami pozno v noč. No, zdaj pa bi le rad zvedel, koliko blaga sta že stkala, si je mislil cesar. Vseeno pa ga je precej stisnilo pri srcu ob misli, da ga neumni in tisti, ki sploh niso sposobni za svojo službo, ne morejo videti. Kako pak je bil prepričan, da se mu zase ni treba bati. Vseeno pa je želel poslati najprej koga drugega, da bi pogledal, kako napredujeta. In vsi ljudje v mestu so vedeli, kakšno nenavadno moč ima blago in vsakdo je nad vse želel videti, kako nesposoben ali neumen je njegov sosed. Kar svojega starega poštenega ministra pošljem tkalcema, je razmišljal cesar. On bo še najbolje ocenil, kakšno je blago, kajti on je pameten človek in nihče ne opravlja svoje službe bolje od njega. Pa se je stari, dobrodušni minister podal v sobano, kjer sta sedela sleparja in delala na prazni statva. Bog vas obvaruj, si je mislil minister in napel oči. Saj ničesar ne vidim, vendar ni nič rekel. Tkalca sta ga povabila, naj stopi bliže, in ga vprašala, ali ni vzorec res lep in barve čudovite. Potem sta pokazala proti praznim statvam in ubogi stari minister je še kar napenjal oči, vendar ni ničesar videl, ker tudi ni bilo česa videti. Ljubi bog,
si je mislil. Jaz, da sem neumen, tega si nisem nikoli mislil in tudi nihče ne sme izvedeti, da sem manj nesposoben za svojo službo. Ne, nikakor ne smem povedati, da ne vidim blaga. No, ne boste nič rekli, je dejal eden od tkalcev. O, kako lepo je, res ljubko, je dejal minister in pogledal skozi očala. Ta vzorec in te barve, da cesarju bom povedal, da mi izredno ugaja. No, to naj jo veseli, sta dejala tkalca in še povedala imena barv ter nenavadnega vzorca. Stari minister je napenjal ušesa, da bi lahko ponovil, ko se vrne k cesarju na dvor, in tako je tudi storil. Zdaj pa sta sleparja zahtevala še več denarja, še več svile in zlata, ki sta jo potrebovala za tkanje. Oboje sta pobasala v svoje žepe, na statve pa ni prišla niti ena nitka, vendar sta kot prej neutrudno tkala na praznih statvah. Cesar je kmalu na to poslal tja drugega dobrodušnega uradnika, da bi pogledal, kako tkalca napredujeta in ali bo blago kmalu narejeno. Zgodilo se mu je kot prvemu. Gledal je in gledal. Poglejte tudi vi, dragi poslušalci. A statve so bile prazne, zato tudi ni imel česa videti, kakor mi ne. Ali ni to res lep kos blaga? Sta vprašala sleparja in mu pokazala ter razložila vse o čudovitem vzorcu, ki ga sploh ni bilo. Neumen pa že nisem, si je mislil minister. Torej nisem sposoben za to dobro službo. Res čudno, vendar tega ne sme nihče opaziti. In tako je hvalil blago, ki ga ni videl, in jima zagotavljal, kako je navdušen nad lepimi barvami in čudovitim vzorcem. Da, zares je ljubko, je dejal cesarju. Vsi ljudje v mestu so govorili o tem prekrasnem blagu. Zdaj si ga je želel gledati tudi cesar, dokler je še bilo na statvah. Z veliko gručo izbranih mož, med katerimi sta bila tudi dobrodušna ministra, ki sta že bila tam, je šel k zvitima sleparjema, ki sta zdaj tkala na vso moč, a brez vsake niti ali sukanca. Ali ni res sijajno? Sta dejala oba dobrodušna uradnika. Poglejte, vaše visočanstvo, kakšen vzorec, kakšne barve! In sta pokazala proti praznim statvam, kajti prepričana sta bila, da drugi blago zagotovo vidijo. Kaj takega? Si je mislil cesar. Saj ničesar ne vidim. Strašno. Sem mar neumen. Nisem sposoben za cesarja. To je najstrašnejša stvar, ki se mi je mogla zgoditi. O, res lepo, je dejal cesar. Nad vse ga občudujem. In je zadovoljno pokimal ter opazoval prazne statve. Ni hotel reči, da ničesar ne vidi. Vsi o njegovem spremstvu so gledali in gledali. Videli pa niso prav nič več kot drugi, vseeno pa so pravili kot cesar. O, res je lepo, lepo, lepo. In so mu svetovali, naj si prvič nadene lepa nova oblačila za skorajšnji veliki sprevod. Čudovito je, ljubko, odlično, je šlo od ust do ust in sploh so bili vsi nadvse zadovoljni. Cesar je vsakemu sleparju posebej podelil viteški križ, ki si ga bosta pripela na gumbnico in naslov dvorska tkalca. Vso noč pred jutrom na dan sprevoda sta sleparja bedela in imela prižganih 16 sveč. Ljudje so lahko videli, da zavzeto šivata cesarjeva nova oblačila. Pretvarjala sta se, da jemljeta blagostate. Z velikimi škarjami sta rezala v zrak. Cik, cak, šivala z iglo brez niti in nazadnje dejala: Poglejte, zdaj so oblačila narejena.
Cesar se je z najodličnejšimi dvorjani podal tja in sleparja sta eno roko privzdignila, kot da nekaj držita in dejala. Poglejte, to so hlače. To je plašč in še ogrinjalo. In tako naprej. Oblačila so lahka kakor pajčevina. Skoraj bi lahko mislili, da nimate ničesar na sebi, ampak ravno potem se blago odlikuje. Da, so dejali dvorjani, vendar niso ničesar videli, ker tudi ni bilo česa videti. Ali bi vaša cesarska visokost najmilostneje blagovolila sleči svoja oblačila, ste dejala sleparja, da vam bomo nadeli nova tu pred velikim ogledalom. Cesar je odložil vsa oblačila in sleparja sta se pretvarjala, da mu podajate posamezne kose novih, navidezno sešitih oblačil. Cesar pa se je vrtel in oblačal pred ogledalom. Jedete, kako vam pristajajo, kako se vam prilegajo, kakšen vzorec, kakšne barve, res dragocena oprava. Zunaj že čakajo z baldahinom, ki ga bodo nosili nad vašo visokostjo v sprevodu, je dejal glavni obrednik. Sem že pripravljen, je rekel cesar. Ali mi ne pristoji? In se je še enkrat zavrtel pred ogledalom. Tadam, tadam. Želel je namreč zbuditi vtis, da si natančno ogleduje razkošno opravo. Komorniki, ki naj bi nosili vlečko, so po tleh tipali z rokami, kot da dvigujejo vlečko. Stopali so s privzdignjenimi rokami, se si niso upali pokazati, da ničesar ne vidijo. Tako je cesar stopal v sprevodu pod lepim baldahinom. Vsi ljudje na cesti na oknih pa so govorili, jedeta, cesarjeva nova oblačila so brez primere. Kako lepo vlečko ima na plašču, kako čudovito mu pristoji. Nihče ni hotel pokazati, da ničesar ne vidi. Se bi to pomenilo, da je nesposoben za svojo službo ali pa da je sila neumen. Nobena cesarjeva oblačila še niso požela toliko odobravanja. Se nima ničesar na sebi, je dejal majhen otrok. Ježeš, poslušajte glas nedolžnega, je rekel oče. In so drug drugemu šepetali, kaj je dejal otrok. Saj nima ničesar na sebi, ničesar, je nazadnje vzkliknilo vse ljudstvo. Cesar se je zdrznil, kot izdelo se mu je, da imajo prav, vendar si je takole mislil. Zdržati moram do konca sprevoda. Komorniki pa so tudi šli za njim in nesli vlečko, ki je sploh ni bilo. Kaj pa vi? Ste vi videli cesarjeva nova oblačila?